Lep pozdrav, drago moje Šmarje, v jogi za celostno zdravje. In danes bomo naredili še eno nadgradnjo, če bomo malo povečali intenzivnost naše prejšnje vinjase. Zdaj, mogoče tisti, ki me redno spremljate, že točno veste, kaj to vinjasa je. Vinjasa, to pomeni, da gre za malo bolj dinamično obliko joge, ki jo jaz zelo, zelo rada prakticiram iz več razlogov. Prvi razlog je ta, da imamo seveda v tem sodobnem času ljudje veliko bolj statično življenje in je potem tudi fajn v te jogijske prakse upeljati bolj to dinamiko. Drugi razlog, ki je, da lahko, ko se vi nekako naučite izvajati vinjaso, dobite več elementov znotraj tega fluidnega pristopa, lahko od tega, da mi vedno vključim v to našo prakso, od nekako, da malo zmobiliziramo hrbtenico, do aktivacije centra, do krepitve mišic, do tega, da ustvarjamo to trakcijo hrbtenice, da hrbtenico odpiramo, da hrbtenico zapiramo. Danes bomo vključili tudi odpiranje kolkov. Tako da, ko se potem, dejansko se vinjase potem, ko obvladate neko plesno formo, in dobite znotraj vinjase dejansko nekako lahko vplivamo na več delov našega telesa. In gremo zdaj kar v to našo nadgradnjo prejšnjega srečanja. Zdaj postavimo na začetek blazine. Noge so lepo v širini boku, zopet ustvarimo to trakcijo hrbtenice, popek noter, iz globine trebuha dvignemo prsni koš gor, stranski del prsnega gor, prsnica gor, pazi glava lepo še, kako da iz trebuha dvignemo glavo navzgor. Malo aktiviramo medlopatični del, da se fajn odpre ta sprednji podpazdušni del. In pazite, da ramena ne vlečemo proti glavi, ampak ramena nežno spustimo proti medenici navzdol. Ja? Ok, se pravi ta začetna aktivacija in imam vdih. Zdaj grem fajn v en tak razteg. Izdih in grem v mobilizacijo hrbtenice. Vretence po vretence. Najprej vratni del, prsni koš, ledveno, vretence po vretence. Potem po rokah do variacije deska, kjer se iz trupa vlečem navzven in rastem iz svoje hrbtenice. Iz deske pridemo v obrnjeno strešico, kjer odpiram hrbtenico. Zopet ustvarjam trakcijo, kako da me nekdo vleče iz glave, kako da me nekdo vleče glavo navzgor. In grem v eno rotacijo, vdih, z izdihom pogled preko leve rame, leva peta, izdih, vdih, preko desne rame, desna peta, izdih. Grem v pokrčenje kolen, malo odprem kolena in grem v eno tako fleksijo oziroma pokrčenje hrbtenice. Zopet se vlečem fajn dolgo telo, kako da se vlečem iz trupa in kako da zopet nekdo vleče mojo glavo navzven iz hrbtenice. In grem zopet nazaj v desko. In zdaj že to, kar že znamo, odprem stranska deska, nekdo me vleče iz roke, iz hrbtenice raste in druga stran in tukaj, vdih in hodim in počasi, vretence po vretence, vretence po vretence, dolgi stek in izdih. Pa gremo še malo bolj dinamično, še bolj fluidno. Vdih, vretence po vretence, izdih in hodim po rokah. Tukaj fajn, potegnem en vdih, izdih, vdih, izdih, rotacija, vdih, izdih. Tukaj, gremo tukaj, fajn stek, pokrčim izven iz hrbtenice, zopet sem tu, vdih. Vdih, vdih, izdih, vdih, izdih, vdih, hodim, hodim, hodim in počasi. Vrtence, portence, pustač glavo čist pri miru, najprej tudi malo do trakcije vratne hrbtenice. Dolgi stek in izdih, še enkrat, vdih,
Izdih, vretence po vretence, grem dol. Vdih, izdih, vdih. Rotacija, izdih. Vdih, izdih. Vdih, izdih. Vdih. In izdih, vdih, iztek. In vdih, izdih. Vdih, iztek. Vdih in se vleče, počasi. Glavo čisto sprostite in počasi. Vretence po vretence. Vretence po vretence. Vdih, izdih. In zopet samo začutim. In samo en globok vdih. Sprebudi, izdih. In to bi bilo za danes vse. Lepo se imejte in se vidimo prav kmalu. Vse dobro.